živ, ne le pa svet trojice dala. Na en ogromna parcel, ki se v tale petek odvijal tudi en ogromen demo. Grapak organizira demonstracijo Firneland, Porsche, Glas, ICB, popa podarek na minimalni obdelavi tal pa na preciznem kmetijstvu. Tam na zadnji se pa že teren pršmuje, že mulča, da pa štimar boj za naprej. Pojmo pogledat. Teren se že pršmuje, ne moh kaj boj za podla. Mašine not. Bo pa to res en ogromen demono, celka mehanizacije, ogromna mehanizacija. Tlele sta sicer dve mašine že parkirane. Kvernelandov kombiniran stroj, pa Kvernelandova vožena krožna brana s javanco zadi. Ampak to ni še nič, glede na to, kva vse pride. Pa bom jaz še Benjaminem vprašal, kaj točno ve, koliko mehanizacije pride, kva vse pride. Tako da, pojte za mano. Benjamin, živ? Jo. Ti meni je že jasno, da tale demo res orang, ampak dajmo še ti malo več poj, kako to zgleda, kva vse bo za videti. Pripravljamo teren za demo prikaz strojev za minimalno obdelavo in za precizno kmetovanje. Videli boste lahko kombinirane stroje Porsche Tiger, Kvernelland DTX, krožne brane, Porsche Joker, Kvernelland Qualidisc, Gruberje, Porsche Terrano, Kvernelland Enduro, sejalnice Porsche Pronto, direktno sejalnico Porsche Avatar, škropilnice Porsche Lab, Kvernelland razreda A, B in pa vso opremo, ki je potrebna za precizno kmetijstvo pri trosilcih, Kvernelland CL Geospred, CL EV in pa še mnogo ostalega. Traktori bodo od 100 do 500 konjev. Aha, k seriju tudi pride? Tudi prije. Oh, no, jo. Traktori bodo zelene barve. To pa zavideti, klas. Z ICB Fast Trackom pa pripravljamo teren, da se bo videla obdelava tal po mulčanju in pa brez mulčanja, koliko rastlinskih ostankov ostane po določenih strojih. A to se bodo tudi primerjave delali? Primerjali bomo različne vrste dela, globinsko obdelavo tal po zmulčanem koruzinju in pa brez mulčanja, da vidimo, koliko rastlinskih ostankov ostane. To se pravi, vse te mašine, ki se naštev, to se vse delali? To se pravi, bo dogaja na polno? Na polno. Vse mašine bodo v pogonu. Tudi se bo dalo kaj testirati, njiva je ogromna. To res, tole hektarov še pa še. Tako, 20 hektarov. 20 hektarska, o mater. Ej, daj me povoj, aj kakšna varianta, da bi jaz dali še kakšen stroj, šu pogledat kam, se da še kaj videti? Seveda, gremo. Ajde, pojmo še kaj pogledat. Mater, tle imate pa orang floto mašin. Tako je, pred nami je Gruber Porsche Terrano, 4 metre delovne širine, hidravlično za priliv. Ta bo tudi tam delal? Tudi. Pa pluh, Kvernelland, 4 brazdan. Evo, Kvernelland Optima, koruzna sejalnica, deluje na vakumskem principu, ima 6 baterij. Upa, Trion, tale pa nova, kako? Točno, kombajn. Evo, vrhunska, lečena škropilnica, Porsche Lab 4LT, za precizno kmetijstvo ima vso opremo, kar je možno. Aha, a ta so tudi kaj prekazali pa predstavljali tam? Ta ne, bo pa ena večja. Šest, a je še večja? 6LT. Čak, 6LT, kva to pomeni? 6000 litrov, tako. Koliko pa je širina? 24 metrov. 24 metrov, to pa bodo mašine. Da prav kakova. Daj kva vidim. Še en kamion robe. Lik zemlja prihaja. No, da vidimo, kva imamo tlela gor. Kvernelland, krožna brana, Qualidisc 3 metre, teleskopski nakladalec, GCB, prednji paker valji, 3 metre širine, Kvernelland. To se pravi, tle se zloži pa na parcelo. Točno tako. Koruzna sijavanca. Tako, vlečena, maestro, 8 vrst z dognojevanjem. Te ima pa žitno. Tako, pronto, 4 DC, tudi vlečena zadeva, ogromen zalogovnik za seme. Tele so prav znane pronto, a niso, to so ene bolj sijavanc. Tako. Čak, tam boste dve predstavljene, če probima, ne? Imeli bomo pronto 4, pronto 6, pronto 8. A je, uf, pa bo. Tale ima pa tudi ogromne diske gore igra. Točno, kombinirano orodje, dve vrsti diskov, riperji in pa zadaj še valj za konsolidacijo. Zadeva je Porsche Tiger, 4 metre. Konjev? Nikoli zadosti. Nikoli dosti, ne? A tle pa še en kombiniran stroj? Tako, ista zadeva, malo starejše izvedbe, Porsche Tiger. Tam ne vidim, imamo tudi Kvernelland, štapavc, trosilc. Tako, to je pa TLX trosilec. Koliko pa grete, v 3000 litrov, a koliko? Tako, več kot 3000. Kaj je tam ga narjeno od novoženega? Ampak se povrne, ker je pameten. No, vidiš, no. Tam imamo še pronto 6-ko, 6-metrska zverina, pronto DC, tudi za direktno setev je uporabna za deca. A je taj tudi za direktno pojo. Pa, Axion 870, ta tudi kaj pride? Tudi bo, ja. Cela družina klas traktorjev bo prisotna. Če v jokej torenk mašine dele zavideti, bo pa to na tem odimot, stari, to je noro, ega. Nuro.
evo, mašine se že vozijo, prav malo bo petek, pa štart. Pripravljam v polnem teku, ojga. Tam je že globinski podre klas, šest nogač, klas predaj, že prav fete poje. Danes so tiste fine nastavitve, da poje v petek, da se vsem dogajal pa devo. Boksa so že skoraj naštivali, nekaj to mašinerija in ga se je skoraj navidu konca. Prlete. Mašin bo dost, trahtrjev bo dost, dohajal se bo, deval se bo, zajez bo, zapit bo. Tako da, splača se prijet. V petek ob 11. se začne, od 11. naprej traja, no, tlela pa svet rojic. Se vidimo. Živ!